Jaz bi vas lahko vse pozdravil, se vam zahvalil za obisk. Danes nas je res veliko, po mojem največ, za kakšno takle predavanje. Namen je, da se danes spomnimo na Janeza, da se mu zahvalimo, tako da bomo imeli nekaj predavateljev. Se pravi, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Predavali bodo Jasna Pečjak, se pravi nekdanja načelnica Komisije za gorske športe, sedaj pa načelnica, članica pri upravnem odboru Komisije za gorske športe pa KA, promotorka in organizatorka lednega plezanja tekmovanj, skratka strastna ledna plezavka in plezavka nasploh. Tadej Krišelj, vrhunski plezalec, član večjih odprav od Patagonije, Pakistana, Nepala, Kanade, Amerike, Josemite. Skromen, pleza za dušo, član Smara v zlati dobi. Gašper Pintar, izvrsten športni plezalec, eden izmed dobre deseterice Slovencev, ki je preplezala deveta. Zadnja leta pa je bolj ali manj predan alpinizmu, od skalnega plezanja do kombiniranega plezanja in tudi solo sponov. Marko Kajžar, pred plezanjem ekstremni gorski kolesar, kasneje je dober plezalec, danes pa strasten jadralni padalec. Igor Okorn, Janezov prijatelj, soplezalec, odličen plezalec, alpinist, zadnja leta pa ekstremni jadralni padalec. Tako da, jaz bi se vam vsem še enkrat lepo zahvalil za obisk, bi pa zdajle Janezov poklon začeli za eno minuto tišine. Hvala vam. Na odsek je prišel pri 16 letih, skupaj z očetom Bojanom. Pred alpinizmom je od 10. leta naprej treniral športno plezanje. Kmalu po opisu na AO je potegnilo tekmovalno ledno plezanje, v katerem je v naslednjih letih vložil zares veliko energije in posledično tudi zato dosegel izjemne uspehe na državnem, evropskem in svetovnem nivoju. A vseeno ga je alpinizem preveč mikal, saj si je med tekmovalno sezono ni mogel privoščiti daljših izostankov, konkurenca v svetovnem pokalu je vseeno močna. Tekmovalno kariero je po 6-7 letih obesil na klin in se posvetil alpinizmu. Preplezal je mnogo težkih skalnih, lednih, snežnih in kombiniranih smeri, od domače Slovenije do Evrope, Pakistana, držav Severne Amerike, Kanade, Aljaske, Patagonije. Posebej pri srcu mu je bila zima in zimski vzponi. Če je bilo vmes pa še malo skale, je pa še toliko bolj užival. Plezalni pristop je imel umirjen in zrel, od lažjega k težjemu. Kadar se je vzpon izkazal ali za preveč tveganega za naše izkušnje, ali pa so bile razmere slabe, takrat se je brez slabe vesti odločil za povratek in tega nikoli ni obžaloval. Soplezalci so ocenili njegov navezo z njim. Kadar je prišlo do kritičnih situacij, je znal ohraniti mirnost, pozitiven pogled in trezno glavo. Stvar, ki ga je zanimala, se je lotil predano, kot da je edino na svetu. Glede na to, bi ga včasih lahko opisali kot egoista. Ni želel delati stvari, ki mu niso bile pogodu. Le tisti, ki mu je znal seči do srca, ga je prepričal drugače. A vendar pri šoli ni bil tako vesten. Vseeno ni bila njegova prva strast. Po srednji veterinarski šoli, pridobil je naziv veterinarski tehnik, se je lotil DIF-a. Po 2 letih se je vseeno odločil, da to ni zanj, zato se je odločil za študij geografije, ki ga je uspešno končal. Ko je imel čas, se je z veseljem navezal s tečajniki in manj izkušenimi klubskimi kolegi. Trudil se je predajati znanje na mlajše in jih, tiste, ki so bili zato zreli, romantično popeljati v svet previsnih sten in kompleksnih vzponov. Vseeno mu je soplezalcev njegovega kova primankovalo. Tako je bil v večini primerov neformalni vodja, vodstvenega položaja nikoli ni izrabljal ali se z njim postavljal. Vedno je bil vesel za uspeh celotne naveze. Ferajn mu je predstavljal drugo družino in to je z najbolj plemenitega namena plezanja. V letih, ko je prišel na odsek, se je iz tihega in neopaznega fanta, kjer je beseda bolj ali manj tekla samo o plezanju, spremenil in dozrel v pravega moža.
s katerim se je dalo pogovarjati o življenjskih stvareh, plezalnih dogodivščinah, potovanjih, drugih izkušnjah, viziji društva in plezanja, se smejati, pa tudi piti pivo ob prijetnem vzdušju. Imel je vizijo, ogledane nove cilje in smeri, ki bi jih rad plezal. Bil je član upravnega odbora, sodeloval pri društvenih izpitih, s čimer je sooblikoval odsek s športnim in mladostnim pristopom. Kranjski soplezalcem bo ostal v globokih spominih po skromnosti, odločnosti, izkušenosti, pozitivnosti, zagnanosti in zmetnosti. Štejemo si čast, da je obogatil obdobje alpinizma na enem večjih odsekov na Slovenskem. Nekaj sogovornikov sem povabil, bi rekel, na takle dogodek, da bo vsak predstavil nek svoj vidik, svoj doživetje, da budimo spomine na Janeza. Jaz sem Janeza spoznal na Ferajnu. Ko sem prišel jaz na Ferajn, je bil on v bistvu ravno na redu za alpinista. Če se ne motim, je bil takrat star 20 let ali pa še celo 19. Jaz pa seveda tečajnik. Spomnim se, da je na Facebooku napisal, če bi šel kdo v hribe plezat, bilo je med tednom, javil se ni nobeden. Sem rekel, enoč, bom jaz napisal, če gremo skup plest. In res se zmenila, zmenila so se za Kamniške Alpe, šla sva v Vešco. In ja, dva zagnana mulca, stena sicer ni bila tako visoka tam, in so dva zagnana mulca in so splezala v enem dnev dve smeri. Janez je že takrat v bistvu zavohal, da sem jaz tudi zagnan, in tako da nama je bila pot kar malo osvojena, da sva se pol večkrat skup dala na štrik. Stine Vešce. Tako da v bistvu od prejšnjega spona je še en teden ni minil, so bila spet v hribih, šla so plezat v Ostrico. Najni skupni plezalni dogovori so približno tako zgledali, da Janez vedno predlagal, v bistvu rekel, Igor, a imaš kakšen predlog, kva greva plezat? Jaz si tak pač nisem toliko vedel še, ne, ki sem bil tečajnik, kva bi, kva ne. Janezov seznam je bil kilometrski, sem rekel, Janez, ti reče, ne, kva greva plezat? In Janez je zmer rekel, ja, veš, greva v Ostrico, a greva to, greva una, tretjo smer, sama, veš, tista bila pa ta prava. On je zmer imel vizijo, on je vedno vedel, kva hoče iti plezat in njegovi zbori so bili zmer ta pravi, no. V bistvu že to je bila naslednja smer, ki sva šla skup plezat. V tistem obdobju je mu Janez veliko željo iti plezat v Trigla, v steno Svinge. Na Ferajnu me je povabil, če bi šel z njemu. Jaz kakšnih težav s tem, da mi tehničaru nisem imel. Šel sem z njemu in ni mi žal za nobeno smer, ki sva skup plezala, ker brez Janeza ne bi tega doživel, kar sem doživel. Sva pa v Triglu plezala dvakrat. Enkrat sva obračala. In Janez je znal obrniti, kadar je bilo tako treba. Ni se pa nikoli vdal. Jaz se pa tudi znal vrniti v smer, pa odplezati tis, kar si je zadal. To je v steni Travnika nad Tamarjem. Mi dva so skupaj večinoma plezali smeri, ki so bile v bistvu nad mojim nivojem. Ampak Janez je zmer, kadar so prišli lažji raztežaji, me je vedno spodbujal, da sem šel take raztežaje, katerim sem jaz dorasel, naprej plezat. Vedno je rekel, le Igor, ta cuk boš ti zmogel, le tamle je klin, tamle je poka. Nikoli se mu ni mudil, ni bilo pomembno nekako, ni bilo v spredju to, da spleza v smer samo on, ampak pač kot midva, kot naveza. Po zim sva z Janezem zelo malo skup plezala, zato ker v bistvu v tistem obdobju, ko sva skup plezala, sta bile dve slabi zimi. Tukaj na tej sliki sva na vrhu našega, ja mislim, da. Kar se spomnim je dolg dostop, dolga smer, pa tečajnik s cepini, ki ne ve, kva bi glih točen z njimi delal. In Janez, že med tem, ki je plezal, je vedno, ne sam, da je plezal za sebe, za mene je gledal, kje bom zataknil cepin, kje bom zataknil derezo, in ko sem plezal za njemu, je vedno rekel, Igor, lej, tamle imaš, in
ni gledal sam na se, gledal je tudi na, na celo navezo. To je v skuti. Janez se veseli po, po preplezanem detajlu. V prisojniku sva skupaj splezala, vsak sva skupaj splezala obema prvenstveno smer. Kratka smer, ki se jo Janez ogledal v južni steni, dala so jimi smer letečih klinov. Celo ponovitev je dobila od Marije pa Sare smer. Ja, pravi, da prijatelja, prijatelja spoznaš v stiski, še, se mi zdi, da to še posebej drži tako v alpinizmu. In tukaj smo plezali v debeli peči, razmere so bile, v bistvu napoved je bila kar v redu, ampak na konc nas je dobila ploha z moknim snegom, izstopili smo v bistvu v čisti temi, 100 metrov pod vrhom je, je Janez plezal žiščelko in v kritičnih situacijah je on res znal ostati tako umiren, pa, pa nekako se mi zdi, da se je to res prenašalo tudi na soplezalce in tako je bilo fajn plezati z njemu, tudi če, tudi če je bilo težko pa. To, to je slikano v Rušci. Janez, pri Janezu si dobil občutek, da ne pleza kar tako malo, zato ima preveč časa. On je imel, vedel je točen, česa je sposoben in česa ni in temu primerno je imel cilje. Njegov seznam, večkrat sva govorila o, o, tudi o njegovih ciljih in se mi zdi, da jih je znal res tako realizirati. Če naprimer sebe pomislim, spomlad sem si smeri napisal, kjer želim splezati, jesen sem mogoče eno prečrtal, vmes polet smo plezali pa tist, kar nam je pod roke pa pod noge prišlo čisto na ključju. On je pa imel res neko vizijo, kaj želi, kaj ne in temu je sledil. To je bila, to je v steni Vršaca, to je bila tudi najna zadnja skupna smer, ki sva plezala. Tukaj se, se spomnim, da v bistvu tukaj sva bila res najbolj tako vplezana kot naveza in spomnim se, ker sva na vrhu se pogovarjala, ko nama je šlo gladko, ko nama je šlo dobro in prav ironično je v bistvu, da bila to, to v bistvu tudi najna zadnja skupna smer. Jaz sem v bistvu po tistem se začel ukvarjati s padalstvom in alpinizem čist pustil. Tako da, da, da v bistvu se naslednji dve leti so se tudi bolj malo videvala. Ja, zdaj, če si bil Janezu, če si bil z Janezom, če si bil malo bolj blizu, pa če si bil, če si bil, če si veliko plezal z njemu, si skoraj nisi mogel temu izogant, razne štirke, šestke, pa, pa pač v garažo s knemu si mogel iti, nisi mogel tega zavrniti. Pa se zvirati potem. Ja, on je dejansko, ne samo, da je živel za plezanje, tudi dry tooling kot tekmovalno, je, se mi zdi, da je res precej naredil na prepoznavnosti tega športa v Sloveniji. In mislim, da bi tudi lahko zelo dobro nadaljal, pa škoda ni šlo. Velikrat nas je vzel tudi na kakšno tekmo, mi smo bili tam bolj za gužvo, ker prva štenga je bila bolj kot ne za njega rezervirana, razen če je kit kaš padel, reč pa. V zadnjem letu sva se pa parkrat tudi srečala na kakšem padalskem pristanku. Celo enkrat nam je ratel skup leteti z Kriške in spomnim se, sva se gor še pogovarjala, kako bo šla kaj v Alpe, skup od list, pa, pa, pa se vrš potem v dolino. In ja, škoda. Še za konc, ta slika je, to je slika od Janeza. Janez, jaz sem opazil, da v bistvu nisem nikoli govoril s tem, o tem z Janezem, ampak sem opazil, da v vseh fotomapah, ki jih je on meni dal, slikami so bile zmer zraven kakšne takole slikane rože. Ne vem, a jih je rad slikal, a jih je morbit slikal zaradi tega, kad je mene na štantih čakal, ko sem mutil. Glavno meni se zdi, da mu je ta še najbolj ratala, bilo jih je pa precej.
Jaz sem Janez zavedel kot zelo dobrega prijatelja, dobrega soplezavca, pa predvsem med skringa človeka. To je to. Zdaj, jaz tega ne bi niti brala, to se lahko vsak sam prebere. Vsekakor, takega tekmovalca, kot je bil Janez, ne vem, če ga bom dočakala, no. Predan, sistematičen, kaj ne rečem, vsi ste ga poznali. Sistematičen, na vseh področjih, nikoli slabe volje, tudi če mu kdaj ni šlo po načrtih, ti ga ni pokazal. Kot sodnica pa lahko rečem, da vsi najbolj prijazni ljudje se na tekmi, ko jim ne gre, lahko spremenijo v zveri, ki bi sodnika raztrgal, potptal, kaj z njim naredil sam, samo, ker je sodnik kriv. No, tega občutka pa Janezu nisi mogel dobiti, ker tudi, če je prišlo do kakšne napake, se je to z njim zmeri dal pogovoriti, predvsem je pa on sam pri sebi vedno razmišljal, zakaj mi danes ni šlo tako dobro, kot sem pričakoval. In je te napake vedno znova poskušal odpravljati, zato je tudi tako daleč prišel v tekmovalnem lednem plezanju. Zdaj ne vem, koliko dobro vidite, ta slika iz leta 2010 in Janez je že ene vrste inštruktor. Je pa, ne vem, koliko je bilo tle star, pred 9 leti, 15? Ja, 16. 16. 16. No, sej se vidi, da je še zelo mlad. Lih dva dni je bil 28. oktobra, a ja zdaj znam, ne. 20. november 2010 je to. 20. Tle je že na prvi mednarodni tekmi, ne vem, če vidite opremo. Ja. Dobro, da mu niso dol padle, da res zado. Ampak Janez ne bi bil Janez, če se ne bi posodobil, če ne bi resno treniral, če ga noben, v bistvu njega nobena stvar skoraj ni mogla ustaviti, ker je vedno razmišljal o tem, kako bo napredoval, kako bo izboljšal svojo fizično pripravljenost ali pa psihično ali pa se od drugih tekmovalcev še kaj naučil. Tole skalo, mislim, da smo prej ravno kar videli, ne, ali kako že. Je večkrat uporabljena. Ja, ta skala je že bila velikokrat uporabljena. Tudi, ne vem, je bilo slabo vreme, Janez ni pokazal nobene nejevolje ali pa, o, kako mu pa danes, joj, dežuje, sneži. To, za enega to ni bil faktor. Danes je tekma, danes tekmujemo. Itak. Se vidi na kateri poziciji večkrat. Moram reči, da so ga so tekmovalci iz naših bratskih republik, bom rekla, oboževali, cenali, se vzgledovali. Enostavno je bil en tak navdih in vzor za mlajše tekmovalce. Zdaj se je pa začela njegova pot proti medaljam, to je odprto ameriško prvenstvo, tukaj je prvič zmagal. Komentar v ameriški Ice and Rock magazin na reviji je bil in potem spleza Will Get, ki ga vsi poznamo kot silnega lednega plezalca in potem pride od nekod en mlad Slovenc in zmaga in premaga Willa Geda za prehiti za celo minuto, ne. Tako da, tudi za Američani je bil to totalen šok, odkud se pa ta vzel, ne? Ampak v bistvu Američani so pa na nek način so pa zelo športni in fair in so to tudi tako kot, poglej ga, kar od nekje se vzel, ampak res je dober. To je še finalna smer. V skali, v ledu, njega to sploh ni. Jaz sem imela občutek, da njemu kar vse in samo da pleza. To je pa že Sasfi.
drugo mesto in en teden kasneje Raja Vanštajn, evropski prvak. Pri tem, da moram povedati, da če bi to leto v Rabensteinu bilo svetovno prvenstvo, bi Janez postal svetovni prvak. Ker je premagal, ni zmagal kot najboljši Evropec, zmagal je med tudi, na te tekmi so bili prisotni tudi Korejci in vsa elita in če bi bilo, če bi se tak tekma imenovala svetovno prvenstvo, bi bil Janez svetovni prvak. Potem, kot ste že omenili, ga je svoga tekmovanja začela malo dolgočasiti ali pa se mu jemala preveč časa in se je posvetil temu, da je enkrat na leto mlajšim ali pa zainteresiran pokazal tehnike treninga, prenašal svoje znanje in izkušnje na tiste, ki jih je to zanimalo ali pa bi jih morda veselilo. Na koncu se je pa preizkusil še kot postavljavc smeri. To je postavljanje smeri v Domžalah za tekmo evropskega pokala. Letos je bil pa prijavljen tudi že, da bi postal postavljavc na svetovnem nivoju. Za zasluge pri tekmovalnem lednem plezanju, za zasluge za svoje dosežke in za promocijo tekmovalnega lednega plezanja je prejel tudi Blotkovo priznanje. To pa to. Jaz sem Janez zaprav tako spoznal na Ferajnu, bom pa mogoče malo predstavljen iz leta, so ga imela v Kanado, so šla plezati mikse pa zrodene slapove, to je bila njegova največja strast. On meni da tako pokliče enkrat v oktobra, kot jaz 20 delal, sem bil že brez dopusta, rekel, obšel za 3 tedne v Kanado, jaz sem rekel, ajde greva, ne, bom že objasnil, da je res nujim to vid, pa sem šal. Samo še zdaj probleme s tem. on je takrat je lik pršel, v Kanadi smo se dobili, on je pršel s tekme v Koloradu, jaz z Evrope, tako v 5 minutah so bile isti čas na letališču. In ja, to do začetka decembra, imeli so res tako top razmere, ne preveč snega, ful mraz, to pomeni, če je bilo, ne vem, ker je bilo minus 15, so bilo na začetku tada bil puhovk, pa je bilo minus 20, pa so bilo pol na konč že kar v ta tank, pa se kar navadiš tega. Tam so šle plezati mikse pa slopove. Jaz takrat nisem še prav dolgo plezal, ampak načeloma zima mi je bila ful fajn. Bila sva v Narodnem parku Banff, v Kanadi, to je, ne vem, cirka 100 km zahodno od Calgaryja se to začne. Tam je pač meka za ledno plezanje pa za mikse. To je po moje, ja, to je prvi dan, jaz sem bil ful prehlajen, jaz sem tam z flaške pil, siru protkašlo, on pa, bo že nekak pršil. Pa je bilo vse cool. On je res tako ful motivator pa to. No, prej so ful frikala skup tudi, pa so se res fajn ujela, zmer, ker mi je on na štriko, ne vem, pač ful dobro sem se počutil, pa ne vem, tudi tam, kot naveza sva, se je super ujela. Ja, tam sva plezala razne slopove, pa tudi kakšne mikse, ko so bili še Janez na meji, ampak on jih je zmogel, jaz sem pa rekel, če boš ti pršel čez, bomo že nekaj, kot je Igor rekel. Da, nas ne bom kot te sram tehničar za ne vem. To je en čist nor mix, real big drip, smer pa gre v bistvu tle gor, pol pleza skozi to lukno, kar se čez en previst kolet naredi. Pa ful je čudno, kar priješ na štand, pa je štrih kolet, kar previst na let, pa pač moro. Pač to so take stvari. Za kjer je Janez živel, za kjer je treniral,
Pa, no, tega nismo menili, da so bili pred tem, so bili pač, ko smo se zmenili, da greva, so bili vsak popoldne skoraj po službi, treningi v njegovi garaži, pa cepini v glavo, pa v zobe, pa vse so. In pa bilo je pa fajn. ok, Janes je zmer vse naštudiral. Tle, tam so nek flat dobila, po moji bi velik, za tri take place, so bile sama, on ima ne. Tole je Polar Cirkus, to je, ne vem, če se ne motim, med svojno je daljša ledna smer v Kanadi, nekih 700 metrov je dolga smer, ampak ful na toj spodn del, da se pleza ne navezan, če ne, plezaš cel teden. Je pa tle ful zanimiva zgodba. Mi dva sva na zemljudu pogledala, to je nem cirka 100 km naprej od Lake Louisa, naprej od Jasper, vmes pa ni noč, razen bencinska postaja. In sva šla brez bencina od doma, skoraj brez bencina. In tako prijava pod smer. Sva rekla, itak so brez bencina, bova že nekak. Pa sva prej pa vidva tako eno edino bencinsko postajo, ki bo čist zamedena. Sploh sem videl, da je tam bila bencinska postaja. Nam je itak zmanjka bencina. Ne. K sredstvo imela v avto spalke, prvo tako zjutraj, ne vem, pol centimetra ledu na šipah. Ne. Pa štopala nazaj po bencin. Janes pač je rekel, da bo en ne počaka pa avto, jaz sem štopal po bencin. Mene enaka načanka mi tako reče, it's pretty cold outside. Mas nisem se rekel, ne vem, kaj že hodim eno uro, a ne? Pa je bilo tako minus, ne vem, 29, se imam neko sliko, a ne? In končno dobim štop, da tankam bencin, dobim štop za nazaj. Pa me pa ona vpraša, skaj pa si pa kva delaš, le? Ne, sem rekel, vidiš, bencin nosim, pa Slovenija sem, ne? Pa ona men reče, pozdrav mojega bivšega fanta z Kamnika. Ko sred Kanade vštopam v enega, pa. No, in pol štopam, pa ba še enkrat štopam, pa dobim še en štop, mi trije tipi vstavijo, sledo grejo plezat. Pa on itak skesi, pa sem rekel, tam z Evrope, pa to, very exactly, pa rečem Slovenija, do you know Janes. So bili, mi ostavi oni tipi, ko so pač njega poznali s tekem, pa to. Tako je bilo res on najboljši štop ever, čeprav je bilo ful mraz. Zjutraj je bila pa, ne, avto svartajala 20 minut, da sva spoh videla ven. Ko sva dihala, pa tako sta bila, dva avta sta šla v 8 urah, pa to. Poslišal avto, pa greš hit van, pa itak greš ven tist cajt. Ja, pač, to sva enkrat v enu hostlu spala, imela sva bolj nered kot red. Tle je bilo ful zanimiv, tako na steni vesela slika, pa je bil tukaj Medo, ki je bil tako na taca gor. Pa je pisal fotka na tem, kjer stojiš. Ja, a še to sem pozabil povedati. Ko smo šla to smer plezati, so, ne, 14 dni prej so enega škota, so tako na eni polici v mes, ko se da prijeti, so ga medvedi napadili. In mi dva, pač tam, ko so spali na mani, lesniki dajo en spray za medvede. Ne vem, koliko deleč nese tisk. Pač je rekel, za vsak primer, ne. Janes pa Armstrong, we can... Unosnik je rekel sam, please take. To je bilo dosti zanimivo, no. In res, pač en 14 dni prej so enega škota, ne vem točno, ki ne spomnim. Ti mogoče veš. Nik Bulog, pa še en sta bila, ja. Kaj nekaj nogo, pa ne vem, kaj je bilo. Bilo prav spodi, ne vem, to je cesta 200 km, ne nič, prvo pa 5 minut traku, mislim 5 metrov traku, pa je pisal medved. Ja, pač, ne vem, tam je bil res ful zanimiv. Zraven ceste pa to so pač take nore smeri, pa noben ne pleza, pa srečaš, ne vem, folk, k
ki ga tako vidiš sam s filmčkov, pa to pa res gledaš en cajt, da si to res ti. Ja, ja, jaz sem pa to. Ko pač plezanje v miksu je bila res njegova strast. Ne vem, pri takih stvareh je zmer kar doživel. To je bilo pa že bolj pred na konc, sva šla pa plezat. To je Slap Rainbow Serpent, po moje, pač to je tako en amfiteater in to je čist zaprt tako z treh strani in tam levo včasih se naredi še en slap, tako da sta dva slapo potegnena dol. Pač najbolj nora izkušnja, ki so jo doživela tam, za katerem bom večno hvaležen, pa ja, fajn fant je bil. Pa dobro zna kuhat. Ja, to, tam so jedla pa... Za predjet je bila 2x300 gramska milka. Pojedla sva pa veliko. ja, kot sem omenil, tam sva šla tudi, to je do 13 po moja ocena. To se je sploh, to je streha, ne vem, 20 metrov, pa pač njegova strast v hribe je prinesel tudi vse treninge, pa izkušnje s tekmovanj in to je pač za sebe, z nami tudi delil. Ono detajlo ti pa počaki, slikam. Evo, to je to. Zdaj smo se spoznala v en taki viražni stenci v Škofje Loki. Bil je zelo tak tih, mlad fant, nič nekaj dosti govoril, je pa zato zelo hudo pa zelo velik plezal. V glavnem, sicer sliki slizga obdobja nima, ampak vsem, prvo sva štartala v naših ribih, oba sva imela takrat zelo visoke ambicije, mar zdaj se tudi ni šlo, sva mogla upzelat, ampak sva se zelo hiter ujela nekak, ker obema ni bilo problem obračati. Ne. Še je bilo prej težko, pa zelo rada sva se zaganjala kam. In nekako po temu obdobju domačih hribov, pa razno raznih treningov, športnih plezanj, drugega je pač bila logična posledica tudi kakšna taka prva odprava skupna. In za prvo odpravo sva si izbrala Kanado, kjer smo se tudi srečali s Pintijem, ki bo tudi kasneje kakšno rekel. In z Janezem sva imela zelo isto politiko do hrane, pa da sva veliko pojedla, pa do pospravljanja. Ne? Tako da, to, če si predstavljate, že po parih dneh je iz totalnega reda ratalo tole in to je pač tudi ostalo vse do odhoda domov. Zdaj v Kanadi sva prvo plan sva imela pač uživati, plezati in že nekako taka prva smer je bila totalno nasproti, res podrta skala. Pač vsak raztežaj bo tak, da so se mogla en drugega malo spodbujati, pa se ni tako hudo, pa tam bo malo boljš. Ampak ja, razgledi so bili fantastični. In sva nekako zborbala do vrha. Na vrh... Čakaj, to bi videl. Moje, da ni. Tole je bila v glavnem stalnica, tak premok. Pa dajmo kar Janeza poslušati, se bo vse povedal. Poj, stopaš kje gor? Kje, kaj imaš desno roko, stopaš poj. Kaj je bilo? Oh, fuck, ej. Veš, tam je pa lepa skala, ne? Sam. Zvoka ni bilo, pa tudi mogoče so kakšna kletnica bila zravna, tako da. Z Janezem bilo zmer fajn, ker
nikoli ni skrival tega, da mu je kaj težko. Zmeraj je pizdil nad kakšno slabo skalo, tukaj v tem primeru, ampak zmeraj bo to vse zlezlo. Ne? Tako da, v glavnem, če kakšnega raztežaja Janez ni splezal, ne, še dol, pač jaz res ne bil na mesto, da bi šel še jaz probati. Na vrh se znajde sred noči, se stopi po tak zelo, se nima veze, zelo smotan, malo dol plezati, malo obzirati, po noč bi bilo zelo težko. Mi smo si skopali eno tako polico, v tak material, kot je bil tudi steno. Mi smo imeli tako simpatično noč preživela v astrofolijo, pa drž pa strele, v glavnem. Vrtrka po sonce. So celo noč bile okoli, tako da je fajn. Se že kot dožbe, da je polička. Tudi ena taka Janezova lastnost, kar se stop v naslednji dan, ki je bil tudi pač tak zelo zanimiv se stop, pa orientacijski pa vse. A ne. Sva prišla do situacije, ki je bilo treba se spustiti v vrvi. In nisva mogla več klino zabiti, ker pa se ga ni dala nikamor, najdela sva tako zelo dobro poko. A ne. In tudi nisva kaj dosti komplicirala, va enega frenda, a va dva. Pač Janez rekel, da se jih prodajajo, glavnem deva dva. Dva noter postila za koga, da bo spet na njih abzarval ali pa nekaj drugega. Takole, tako je bil ta sestop. Ja, v glavnem, kakor sem rekel, poleg vsega sva si delila tudi tole lakoto. In s tem takrat, ko sva bila pač res oranko utrujena, sva si v trgovini kupila že pripravljeno hrano, da ni bilo kaj dosti več dela z njo. Pač na ta račun je šel mrskašen evro oziroma dolar, no. Ampak sva tudi v tem toliko uživala, da je bilo fajn. No. Čeprav Janez je en redkih ljudi, ki me je pač na dober dan tudi nesel v tem, koliko lahko jem. In na koncu je pa malo sneh padel, ni bilo več za oranj hribe, sva se pač pozabavala še en teden v Skvamišu. Je bil tak prijeten izlet, brez kakšnih hudih ambicij, več samo še uživancija. In takole je bilo, pač res, kar vas pogrešam te trenutke, no, ker je bilo res fajn. Aha, to je pa še ena od smeri v Bogabujih, kjer sva isto bivakirala, pa se mislim, nad se nama nekaj dosti mudil, verjeten, kakšen zelo dober, kakšen veliko boljši bi to v enem dnevu zlezel, ampak mi sem imela pa tak prijeten vzpon, z veliko pauze, pogovora, hrane, pijače, takole na vrh. No, opa. Ja, v glavnem, Janez je bil zmeri pripravljen pomagati, pač tudi, ko sva že bila takole malo zmatrana, sva tam videla iz enega drugega hriba dol, sva eni dva Japonca sta se stopala, si majster nekih ležen fentov, a ne. In v glavnem sva jih takole nosila po vrvi pač neki cajta in sta ona sama rekla, če jih lahko tam nekaj odloživa v enemu bivaku skromnemu. Janez je sicer rekel, a ne, je bil pripravljen, da jih dol nosila pa vse, ampak ona sta rekla ne, a ne, malo sva jih še zmerjala, pač zakaj ne dola, ne. Ampak je bil res pripravljen priskočiti na pomoč, sicer res nekaj dosti govoril, ampak bo pa res dobrega srca, no, tako. No, tole je pač en tak popodanska malca pred večerjo. No, v bistvu, najena zadnja taka odprava, no, pa pač potovanje, je bilo pa Patagonija. Kolikor Janez bi pa zmer pasal, da proba nekaj malo drugačnega, ne lih nekam, ko vsi hodijo, da malo razišče stvari, da se da najde kaj bolj zanimivega. Se tudi v Patagoniji izbrala recimo Torres del Paine, ki je precej manj obljuden od tistega Šaltena. Je pa tukaj taka logistika, da pač vse gor nosiš sama. Ne. In sva res si v ene dveh dneh sva si gor znosila robo, ne, pač itak, da veste, na čem je bil podarek. In v glavnem na te odpravi ali pa potovanje sva imela res no, nekaj nesreče, ki bo slab mesec je bil večino časa kar precej slab vreme. Tako da nekak sva v tistem času predvsem bila primorana en z drugim komunicirati. A ne. In v taka zanimiva zgodba sem jaz rekel, Janez, zdaj vsak vzame ene dve knjige, a
ali pa tri, da bo čel dolg cajt, da bo opravila, pa bo pa zamenjala. Jaz sem res tri knjige vzel, a ne? Janez je pa vzel zapiske z faksa, pa literaturo za izpit za jedranega padalca. Tako da pa sem tudi jaz tisto vse prebral. To še mi spit na geografiji mogoče naredil. No. Je bilo pa zanimivo, ker pač nekaj je plezarija, nekaj pa pač tist, ker pa človek ne pleze, mislim, največ časa vzumljeno ne plezeš, ampak počneš kaj drugega. Je bilo res zanimivo spoznati Janeza še kot kaj drugega, kakor plezavca. Pač moram reči, da je on zelo navdušen nad naravo, živalmi, ima toliko enega znanja od enih stvari, ki jaz nisem vedel, razen tega, da pač da če sem lih videl, sem stran stopil. No, takole je bilo. Pač imela smo nesrečo, ampak če gledam nazaj, je bila tudi v bistvu to kar dobra stvar, da sem ga imel priložnost spoznati še v kakšni drugi luči, ne sam kot človeka na drugem koncu štrika. Takole je bilo. Veliko so probavala, nekako jamrala tudi zraven, pizdila, pač nič ni pomagala, tako je bilo. Iskala možnosti za kakšen trening, saj da se na kakšen grif obesaš ali pa kar koli. Tole je pač neka najvišja točka, kar sva jo dosegla, ampak kakor koli je bilo, nikoli nije ben rekel, kaj pa če bi to, kaj pa če bi on, pač ni šlo naprej. Tako da to tudi zelo spoštujemo, tako trezno glavo za obrnt, ampak res nikoli se z njim v hribih nisem počutil, kakor da karkoli preveč tvegam. Tudi če je bil on bolj soveren, je zmer pač vrgo ti štrik pa rekel, ajde, tako vrujem. Takole je bilo. In v glavnem pač dol je spet sledil tole. Tako da. Pa to je iz enih takih potvanj v Šamonik, nama je nekako sva se, že na dostopu do gledanika sva se zgubila. Plus tega, da razmere še niso kazale, in pač to je bila res taka njegova kvaliteta, sva lahko rekla, ok, pač nekaj kle ne štima, kva pa če greva v Val di Orco. In seveda, pač tu tole morate vedeti, pač to je, če kar so zame ravna tla, so bila zame ravna tla tole. Tako da, no, plezala. No, to je pa pač zadnja smer, ko sva skupaj preplezala, je res škoda, ker pač je bila to zadnja smer, če bi takrat to, mislim, se ni mogel me vedeti, ampak ok. Janez je bil tukaj, se pripravljal za odpravo na Aljaski, bil je v vrhunski formi, v glavnem in res ga je bilo veselje gledati, kako je pač, ker to je pač tudi bil res njegov element, ta sneg, led, skala, veselje ga je bil gledati, kako je plezal. Verjetno je on večkrat pizdil, ker sem jaz malo počasneje lezel, kakor bi bilo, ampak nima veze. Res lep zadnji vzpon, lih prav težak, da sva veliko časa preživela skupaj. In no, pač v takmo terenu se res videli, pač kva to pomeni. Ne biti sam svetovan prvak v tem ledem plezanju, ampak res imeti kilometrino v takih zadevah. Pa še, plus ne samo kilometrino, še pošlihtan v glavo. Nikoli ni kaj prav dosti preveč tvegal. No in takole sva se zbasala nekako ven in to je v bistvu tudi tak zadnj trenutek, ki se ga spomnim, da je pač na tej ture bil in pač to je bilo to. Hvala lepa. Jaz pa žal nimam toliko slik, kot so jih imeli prej, zato ker tudi z Janezom nisa toliko smeri izlezla skupaj. Sem ga pa poznal že od dosti prej, ker so skupaj trenirala v Škofji Loki na plastiki, športno plezanje. V bistvu Janez je bil že takrat full strong, tako v začeli smo trenirati in bil je najboljši med ostalimi. Pač res je bil tako fizično strong že od štarta.
To je bil tudi njegov stil plezanja kasneje na cepinih in v hribih. Niso zlezla veliko smeri skupaj, v bistvu pomalim samo tri, žal. Ampak vsaka je bila nekako zame ful pomembna, zato ker on je šel v alpinistično šolo precej zgodi, se začel ukvarjati s hribi. Jaz sem pa še ne, mene pet let sam plastiko nažigal, pa tekmoval, pa tako. In pol, ko sem prvič šel neko malo daljšo smer, pa opazil, da v Sloveniji tudi rastejo hribi, pa da to se da tudi plezati tam, pa da bi znal biti to zanimivo. Pa sem se spomnil, da Janez je pa zdaj alpinist, tako lahko pa ne mu rečem, mogoče me pa kam pele. In v bistvu hvala Janezu, mislim, po njegovi zaslugi sem naredil un korak, ker pač te mora nekdo nekam povleči nekaj, kar se tebi zdi pač preveliko, oziroma ne veš, kako bi se lotil sploh. Tako da je to bila moja prva smer v slovenskih hribih, v skuti. Prav prvič, da sem se prevezil na štrik v hribih. Zdaj, Janez je bil res, res je bil faca, pa tako, kot so ostali rekli, tudi zelo upošteval so plezalce pa njegove sposobnosti, pa naredil tako, da je bilo njemu, da si lahko handlal kot so plezalc. Tako da ne vem, zakaj je zbral skuto, pa 3 ure dostopa, pa mene, ki je bil dostop 10 šteng do stence na podnu, to je moj maks takrat. Je bil pa tak car, da je rekel, da bom pa jaz oba štrika nosil, itak se pripravljam na odpravo. Pa. In pa se meni zdel, wow, to je ta alpinistična drža. En je pač bolj tafa, ne, ki je bolj alpinist. Tako da jaz sem malo sopihal. Ja, on je več nosil, ampak je bil itak fit. To so pa plezala v skuti. Kaj ste plezali? Cvetje v jeseni. Pol druga smer, ko sva lezla, je bila ta Bergantova v Triglavu, ki je un, tle slika na enem štantu. Pa se ne spomnim, kaj da... Zaključila. Medva sva obračala. Ja, pa še z vrha tam je obračala. Midva sta pa zaključila. Ja, midva sta zvezla do tega gorenskega ali skalaškega turenca. Ampak, po mojem, da sem takrat razmišljala, a bi še kaj mogoče zlezla do vrha Triglava. Pa je bilo ful tako, Janez je bil tisto leto je govoril, češ, da je lih zaključil z... Mislim, da je zaključil sezono tekovan v pač ice climbingu in tako ni točno vedel, kaj bi plezal, ali je rekel, pač to je bil dan, ki je rekel, dan se mi pa ne da. Tudi ni bilo nobene debate zdaj, kaj bova, pač, ki je bilo enkrat konc, ustava se grejo dol, je bilo pač to in to je v resnici pač ta, kakor si ti rekel, pa še kdo drug, to, da pač brez problema obrneš, pa ne razmišljaš dvakrat, za kva si obrnil, pa če je to zdaj, mislim, da sprejmeš pač ta nominalni poraz, mislim, ki v resnici ni poraz, ampak pač zate kot nekoga, ki hoče osvojiti vrh, v resnici je, ne. Da pač rečeš, ok, priješ drugič, pač da imaš to dolgoročno vizijo, da pač če nisi zlezel danes, boš pa naslednjič mogoče, ali pa da ni zdaj nič narobe, ne. To je pač v resnici neka odraslost, po kateri se lahko zgledujem, pa se, mislim, vsi lahko zgodujemo. In pol še zadnja smer, letos v Dolgem hrbtu, ki je bil spet v vlogi mentorja, ker sem rabil nekoga, da me nauči držati cepine. In spet je bil Janez tisti, ki mu ni bilo bed tvegati tega, da ima enega tečajnika na drugem koncu štrika.
Ja, plezala sta spominsko smer Saša Kamenjeva, a ne pač tako, pač resen spon. A to je spon. Tiši kot Taranova. Mečka. Mislim, tako, no. V ne dobrih razmerah. Pač, če... Tako, veš, nekdo me je spravil v neki tazga, če ne bi imel enega strong, ki me je pelil, se ne bi sam nikoli lotil. In tle me, še to, no, res je bil mašina, v bistvu nikoli ga ni treslo. Ne vem, jaz pač nimam še toliko izkušen na cepinih, ampak to se mi je zdel noro. Pač, nekdo, ki se tako toliko samozavestno premika po teh dost nevarnih zadevah, mi je kar odprl oči. In pa v bistvu, ka se je zgodilo to, sem pomislil, fak, jaz sem mislil še kaj hudega zlest z Janezom. Pa pač žal, ne bom. Tako da, nimam več kaj dodati, hvala. Jaz bom par besed sam še spregovoril. Ja, z Janezom so bila letos na Aljaski. Mislim, da je bila to nekako kar krona, bi rekel, alpinizma oziroma tako. Nekih 5 prvenstvenih smeri, 3 take, bi rekel, na neosvojene vrhove. V daljen konc, ki sta si ga Zante tam izbrala, pa smo mi dva pa sfinalizirala idejo. Neka taka plezalna epopeja, ki rečeš, wow, to je pa tist, ki ti grata, a ne, ko pač velikrat greš na odpravo, velikrat popušiš, a ne, kdaj pa je tist, ki ti pade skira vmet, a ne, in klenama z Janezom res je, a ne. Ta prve 3 dni pač res ni bilo tako, a ne, v bistvu je pihal, kakor si lahko predstavljate, tako da te pač v najhujših trenutkih tudi po tleh vrže, a ne. Pa sva rekla, mor biti je pa to normalen. Pač peva pogledata, ne, pa videla, kako je v hribih. V bistvu, tale najna, ki nam je napovedovala vremensko napoved, je rekla, da po dolini bolj vleče, na hribih bo pa manj, ne. Tako da pač sva šla pogledata, ne. Gor je bilo takole nekako videti, oba dva zadekana. Pihal je, pogrebeno so šlo po vseh 4. Poj se stop. In pa, ker rečeš, ok, je torej konc, ne, samo še šotor posla juhca, pa spata, ne, prideš do šotora, pa imaš šotor podrt, ne. Pač, podrt zid, podrt vetrno ograjo, ki jo postaviš okoli šotora, ne, in tisti, ki rečeš, kva, zdaj to res, ali me nekdo zajebava, ne, pač Janez se je lotil dela in je zagrabil lopato, jaz sem pa še 15 minut gledal, ali zdaj je res začel, ali ne, bi, jaz sem pač mislil iti spati, ne, pač to je to. Janez se je zagrabil, pa je delal, ne, tako da ja, pač čez 15 minut, ko sem se nehal kujati, sem tudi jaz začel delati, ja, tako. Plezalo so razno razne smeri. Tako, ene so bile take lažje, klasične linije, se ti zdi zanimivo, da še niso bile splezane. Pa je spet, tle sva en tak orang težek poskus naredila po eno takmu zelo estetskemu žlebu, ker razmere niso bile, mislim, niso bile ne dobre, niso bile ne slabe, bil pa zelo zahteven plezanje, slabim varovanjem, skala je bila vsa taka zasigana, pa tako. Skos tako. Takole je bilo na dostopu, da rekel vzor, palca cepin v rok, oziroma kaj sta 2 palci. Pa nek po enemu grebenu, razgledi so bili slikoviti. Kadar se je spravil kuhati, ja, imela sva zmenen. Jaz sem imel v bistvu, čeprav sem bil nekaj let nazaj še vegetarijanca, ne,
sem klele lepo veselo špeh cvrl, a ne? Ja, nes, mislim, rekel sem, šmorna pa jaz pač klele na tej višini po mrazu nan delo, ja ne se preko bom jaz. Pač celo kilo, ki so ga imela sabo, je pač lepo Janez to podelal, a ne? Tako da, ja, za mrbiče to, zaščiten znak njegov je Nutella, a ne? Cukar, bi rekel, te stvari. Take. Tako. Sam še par slikc. Ja, sam dobro. Sam ne spol, da ospeli. Kaj? Ja. Mislim, da ne, zamero, kot je bila Poljska. Ja, v bistvu 3 tedne so preživeli na ledeniku. Je zanimivo imeti v bistvu 3 tedne skozi enega sabo, pač 24/7, ne? Tako. Po 3 tedne in je, so se dobro ujela, no. Pač res so postala prijatelja. In tako je bil že malo bocka, nekaj gra pa naslednjo odpravo, a ne. Tako. Ja, Zico si pa je tudi utrdila, no, naslednjih 2 dneh. To je bila ena od zadnjih tur. Tako. Tako da... Ja, odpravo sva uspešno zaključila. Pa smo bili v bistvu še en teden v tem v Talkitni, malo čilirali, lepo pil z Nizozemcema, tako. Janez je zmeraj imel nek tak fokus, tako da tudi takrat se je v bistvu loto dela, pisanje poročila, urejanje slik, tako, ker jaz niti nisem še prišel v tis film sploh. Ampak tako, ja, tako, lepi spomini. V redu. Jaz bi se vam zahvalil za vaš obisk, hvala za vašo pozornost, hvala predavateljem, ki ste tako lepo povzeli. Hvala tudi vsem ostalim gostom, ki ste plezali z njim. Nisem vseh lih povabil, ne gre vse. Tako, vas pa vabim, da zdaj še popijemo kakšen pir, kakšno vodo, pa kakšno rečemo. Tako da evo, to je to. Hvala.